Živjo. Včeraj sem razmišljala, ko sem opazovala svojo hčerko, kako želi vse narediti sama, da smo tudi mi odrasli taki, da želimo vse dosti stvari sami narediti, zato ker smo veliki. Ampak, če pogledamo velike ljudi, se pravi ljudi, ki so uspešni, lahko vidimo, da imajo tim, s katerim delajo. In si pustijo pomagati, zato da določene stvari, da hitreje napredujejo, da jim ni treba tople vode odkrivati. In zato te vabim, če slučajno sama raziskuješ, pa sam raziskuješ svoj glas in mogoče si naletel na kakšne težave, da prideš k meni, da ti pomagam. Da ti osvetlim ene stvari, da jih potem seveda še zmeri sam raziskuješ naprej. Ampak da imaš ena orodja, s katerimi si lahko pomagaš iti ven iz luknje. Okay. Zdaj v decembru je idealna priložnost, ko se obračamo navznoter, ko se negujemo. In je odlična priložnost, da si podariš kakšno izkušnjo. Ali pa, če poslušaš to, ti, ki bi rad komu podaril to izkušnjo, tudi velja. Tako da, piši mi, poklič me, vpiši se na Facebook skupino z glasom in zavestjo, sledi mojim novičkam in na Instagramu, na YouTubeu in se veselim, da se kmalu vidimo. Čau!